9. maja občina Pivka praznuje svoj dan. Tako kot vsako leto, je župan Robert Smrdelj ob prazniku predstavil javnosti glavne dejavnosti občine v tekočem letu in orisal načrte za naslednje. Najprej je omenil letošnje dobitnike občinskih priznanj. Letos so na občinskem svetu odločili, da bodo na osrednji prireditvi podelili priznanje občine Pivka, plaketo občine Pivka in po nekaj letih tudi naziv častni občan. Mogoče najprej, če omenim Marijance, ponedeljek je osrednja prireditev, je ob 17. na katero so seveda vsi skupaj lepo povabljeni, no? Predvsem pa občani in vsi ostali, ki imajo voljo in interes se osrednje prireditve udeležiti. Občinski svet je seveda tudi sprejel in podelil priznanja občine za leto 16. In sicer podjetje oziroma občinsko priznanje je dano v skupini Oro, podjetje, ki je že nekaj let in se je ustalilo in se zelo lepo širi znotraj industrijske cone, naše industrijske cone v Njivarkah. To je dano priznanje. Mislim, da so obrazložitve dano analizo in se iz tistega vidi, kaj razloge in osnovo za priznanje. Kolje občinsko plaketo se podeljuje posthumno Jože Tihleti in se zavorja. Zelo verjamem, mislim, sem skoraj pripričan, da ste ga poznali in da veste, o čem je, o kom je govora in zakaj pravzaprav tudi on je dobil to priznanje. Res zgodilo se je zelo na hitro, da je zbolel in da je šel od nas zelo nepričakovano pravzaprav. In enostavno se je zdelo, oziroma predlagatelj je kar precej in se je zdelo primerno, da sicer primerne je bilo, da dobi to priznanje, če bi bil med nami, ampak pač zgodila se taka situacija, zato se zdi, da je pa prav ta moment, ko zadevo se na ta način mogoče na nek način odložiti. Za naziv častnega občana pa je občinski svet se odločil in podelil Zavod in Štofi. To je najvišje priznanje občine. Zdaj nekaj let nismo imeli dobene podelitve, zdaj pa je to odločitev, da bili so predlogi, no, in tudi je bila odločitev, da ja. In Drago Štuf kot dolgoletni aktiven občan na različnih področjih, tudi tukaj je opisano, kaj vse je počil in počne, je pač bil predlagan oziroma je bilo podeljeno to priznanje, tako da ta priznanje bo podeljeno. Nato je spregovoril o dveh pridobitvah v občini. Prva je čistilna naprava, ki z letošnjim občinskim praznikom predana v čistilne in pa tudi učne namene, druga pa je najnovejši eksponat parka vojaške zgodovine in sicer vojaška parna lokomotiva. Zdaj, model na dan samega občinskega praznika imamo tudi še en drobcen dogodek in sicer pred tem je ob 4. je 15 do 4, ja, je predaja pravzaprav namenu ureditve naše čistilne naprave za kot neke učne poti oziroma interpretacije čistilne naprave, predvsem za turistične namene in za učne namene. Ta čistilna naprava je bila zgrajena lansko leto. Imeli smo že takrat pravzaprav to na miro in misel in tudi že stvari so bile nekako pripravljene v tej smeri, ampak seveda je treba še en kup stvari in to interpretacijo pogruntati, jo razdelati, zložiti skupaj in zdaj je stvar v bistvu gre proti koncu, mislim, da se danes še malo stvari finiširajo. Predvideno je pa, da gremo se tudi to stvar pogledati na brzino, tako da ne bomo o tem, bomo pa še kakšno rekli na to temo.
Saša, tudi je v ponedeljek dejansko dan odprtih vrat, no? Aha, ja, v ponedeljek je pa v bistvu od desetih pa do petih je dan odprtih vrat na čistilni napravi in tudi ideja je, da bo v buduče taka logika, vsaj enkrat v letu, bo dan odprtih vrat, ker na čistilno napravo bo možno jeti za organizirane skupine, ali iz učnega vidika, ali iz strokovnega vidika, ali predvsem pa iz turističnega vidika bo možno pač, tako kot za ekomuzej, v okviru turističnih paketov imeti tudi ta ogled čistilne naprave. To pomeni za individualce, ni predvideno, da pač so uradne oziroma ure, ki je odprto, ampak je pač v okviru skupin je možno jeti na te oglede, kadarkoli v bistvu. Oziroma kadarkoli, po dogovoru upravljanje teh ogledov ima pa zavod za upravljanje medične analize. Zdaj, v okviru občinskega praznika se nam tu zgoščeno dogaja še nekaj stvari, ki so tudi slučajno ali pa niti ne, no, se vrtijo okrog občinskega praznika, predvsem v okviru parka vojaške zgodovine, se nam dogaja ta zgodba okrog lokomotive. Zadeva je zelo, tako bom rekel, za javnost očitno izjemno zanimiva. Imeli smo po podrek ta premik iz lokacije, kjer je bila vrsto let štanjela do Pivko. Predvideno je v soboto, da se jo premakne še v park vojaške zgodovine. V soboto je predvidena tudi prireditev v parku vojaške zgodovine. Sicer je to bolj priložnost na prireditev. Predvidoma bomo v soboto tudi podpisali še en dodaten dogovor okrog same lokomotive z vodstvom slovenskih železnic. Tu bo takrat, kadar se bo v bistvu lokomotivo postavilo na ta stari tir, mi bo rečemo drugi tir v parku vojaške zgodovine. In sicer tir že stoji, ne? Ne kompliciramo, ne vem koliko za naresten tir. Ne? Tako da pri tem spuščanju oziroma postavitvi na to lokacijo je predvideno pojavljen tudi ena krajša prireditev. Predvidoma ne bi se na prireditev prišel tudi vodstvo slovenskih železenc, seveda pa je tudi samo ogled in tako naprej, no, ampak dobro. Mislim, da bo tu ena taka lušna pika na i v okviru tega poskusa, ali pa bom rekel, ne samo poskusa, no, bil je poizkus na začetku, no, zdaj se pa stvar dokaj realno odvrtela in sicer sodelovanja med parkom vojaške zgodovine in slovenskimi železencami. V osnovi je bila ideja v park vojaške zgodovine priti z vlakom. In to smo dogovorili. Imamo že pač na spletnih straneh občine in spletnih straneh slovenskih železenc je konkretna ponudba oziroma so konkretni paketi in je pač možno v park vojaške zgodovine ali kot individualce, ali kot skupine priti z vlakom po zelo ugodni varianti. Da ta lokomotiva je pa pač še en cukrček in mislim, da odpira eno tako zelo zanimivo, dodatno, mogoče tudi mičkano romantično dimenzijo parka vojaške zgodovine. Čeprav je cela zgodba vezana gotovo na te vojaške vsebine, ki se je vendarle za lokomotivo, ki je bila v vojnem času za vojne namene narejena, ampak je pa služila polje tudi čisto klasične porabi in železnice za sol in tak zanimiva zgodba, ki je možno na nek način lepo interpretirati v okviru turistične ponudbe. Pogovor seveda ni minil brez tekočih investicij, med katerimi je bila posebej izpostavljena izgradnja vodovoda, kjer so se pojavile težave pri podpisu pogodb za sofinanciranje. Zdaj, razlog, da smo premaknili tiskovko, je bil predvsem to, da imamo jutri na ministrstvu oziroma službi vlade za kohezijo sestanek z ministrstvi na temo podpisa pogodb za sofinanciranje vodovoda.
strani Ministrstva za okolje in prostor na podlagi navodil službe vlade za kohezijo so nam dali v podpis pogodbo, ki je za moje pojme za nas nesprejemljiva. In sicer problem je v tem, da osnovni problem je v tem, da ni možnost, da se v naprej predvideva s podpisom pogodbe odpovedujemo se možnosti pritožbe na potencijalne korekcije. To sicer verjamem, da je lahko elegantna rešitev za ministrstvo ali pa dajmo reči za državo, ne, ki kot pravna oseba nastopa država v tem primeru, ampak za občine je pa tudi tako velika izpostavitev, da je nesprejemljiva. Enostavno korekcije, jaz verjamem, da so dostkrat tudi upravičene, ker pride do napak, pride do nekih nepravilnosti in tako naprej, ampak to, da se pač neka procedura v okviru nadzora strani države izpelje in da je tu neka njihova enostranska odločitev s tem uredu, ampak da pa mi na to nimamo možnosti ugovora. Ne? To pa popolnoma nesprejemljivo, mi mislim, da je čist direktno nasprotil z ustavo, ker enostavno v postopkih, kjer pač teče neka procedura, moraš imeti možnost ugovora. Ne nazadnje je na to vižo, v osnovi padel tudi zakon o davku na nepremičnine, ker ni bilo znotraj kar nekih procedur, v nekih postopkih ni bilo možnosti pritožbe. Tako da, stvar pa ni tako strašno nedolžna, ne, ker enostavno mi smo v fazi izvedbe, stroški nastajajo in vkolikor ne bomo tega problema prav na hitro rešili, se z nas zgoditi, da bomo prišli do resnih težav likvidnostnih za občino, pa ne samo za našo, tudi za, če gledamo naš projekt, je to Pivka in Postojna. Ampak takih projektov, kot veste, je v Sloveniji 11, vezanih na tuje okrog 40 občin. Zdaj nekatere občine je treba povedati, da so že podpisale take pogodbe, ker so bile v zelo nezavedljivi situaciji, ko so imeli že ogromno stroškov, pa so jim usilili podpis teh pogodb. Ampak seveda, to je možno tudi skorigirati. Oziroma za aneksom te stvari korektno urediti. Tako da, jaz ne sem čist prepričan, da če bo država, ne glede na to, da je tira ministrstva, vse so pozdravili, ne, ustrajala na taki pogodbi, ali bomo šli res tako pogodbo podpisati. Za občino Pivka je približno delež našega financiranja je polovica tistega, kar je skupen projekt je okrog 30 milijonov. So financiranje, mislim, da je tam okrog 24-25 milijonov evrov. Če je tukaj dana, na primer, korekcija 25%, je v teh 24 milijonov 25 na občino Pivka, to pomeni 25% je 3 milijone evrov. 3 milijone evrov korekcije, pa če je ta skok še neupravičena, ne, pomeni, bankrot za občino Pivka skozi novo, ker ne vem, na kakšen način bi lahko skupaj spravili ta sredstva. Tako da izpostavitev je tako velika, da brez nekih formalno-pravnih vzvodov, kjer lahko zagovarjamo svoje odločitve, se nam ne zdi mislim, enostavno moramo priti do tega, da se tukaj najde neka kompromisna rešitev, najmanj, oziroma da se te neustavne določbe spravi zakona oziroma te osnutka pogodbe ven, tako da in čim prej sprocesiramo to in da predvsem izvajalce spodbujamo, da čim prej oziroma da hitijo z izvajanjem, ker rok za izvedbo pravzaprav ni rok. Imamo dve leti časa za nares ogromno investicijo in pa se pa s takimi štosi še vmes hecamo, ker če ne pride do podpisa pogodbe, to pomeni, da mi bomo imeli s čim plačati in bodo izvajalci tudi nič ne reče, bodo kar počas nehali delati. Ne? Tako da, to res ni hecno. Drugač pa na celi črti se izvaja kar na večjih koncih, stvari so se dobro zlaupale, dobro tečejo, nikakšnih pretiranih težav, problemov, rekel tako, da bi bili kaj posebnega.
ampak pri taki investiciji je treba pa res ogromno angažmaja, ogromno enih sprotnih problemčkov, ki jih je potrebno urejati, ampak se pravi, neče pa nekaj grozno posebnega. Poskušamo seveda mrskej prilagoditi, teren se odpre, izkople se, se vidi kaj noter in tako, tako da mrskašno stvar je treba pol še dodelati. Tako da, rekel, naslednje leto, pardon, ne naslednje leto, letošnje leto bo zagotovo, kar se naše občine tiče, v pod, rekel, pod tem pritiskom in ne nazadnje pod dovajanjem, izvajanjem tega vodovoda. Tudi bo mrz kje kakšna zapora, mrz kdo bo tudi slabe bolje, ampak res poskušamo, kar se da, vnaprej obveščati, informirati, kje bodo zapore, kdaj bodo zapore, zakaj so te zapore, mogoče tudi, da se mrz kje da izogniti tem zaporom. Naprimer, zdaj so vsaj dve zapori na relaciji za Gorje Pivka, recimo tisti, ki se pilje z Ilijske Bistrce, je preko dokaj racionalno, če ne želijo pač čakati na teh semaforih, da se pripeljejo okrog po G1 cesti z Ribnico. Ampak zaenkrat so šli prav pretirani za svojo vniklo. Verjamem pa, da bodo, ne, veliko kar bomo v bližje sezoni, vikendi bodo, vemo kaj bo, ne. Tako da, pač, potrpežljivost je tukaj, naš apel gre na potrpežljivost. Zdaj... Poleg omenjene investicije je župan izpostavil še nekaj manjših v osnovnih šolah v Pivki in Košani, ter seveda dela na cestah v občini, med katerimi izstopata dokončanje ceste na Kalu in ureditev zavijalnega pasu za naselje Sevce. Zdaj, ven je bil razpis za obnovo sanitarij v osnovni šoli v Košani in kupaj linija v Pivki. Za Košano bo šel razpis zdaj ven in sicer za obnovo kuhnje. To ste ne tako mičko do večji investiciji, ki se bodo sofinancirale iz sredstva za sofinanciranje investicij po zakonu financiranje občin. Tam mogoče lahko za intermeco, za cukrček povem, da imamo na, v dveh zakonih napisano, da so sredstva, ta sredstva možno uporabiti tudi za upravljanje z krediti občin. In sicer v zakonu o financiranju občin je ta dikcija eksplicitno napisana in v zakonu o izvrševanju proračuna je tudi eksplicitno napisana, še posebej zaradi tega, ker niso prav znali dobro izvajati tisti določbe zakonu o financiranju občin. Občine imamo zdaj po ta novem, v letošnjem letu, možnost 3% primerne porabe uporabiti za, kot zadolžitev znotraj državnega proračuna. In tu v masi ni nekako malo denarja, ne? Mislim, da okrog 30 milijonov evrov skupaj. Naša občina okrog 240 tisoč evrov je teh sredstv na razpolago. In mi smo predvidli ta sredstva uporabiti za vračilo leasinga, ki ga imamo najet ga za gradnjo športne, oziroma takrat je najet za gradnjo športne dvorane. To se pravi, da se ne zadolžujemo za neke nove investicije, ampak sam kredit z drugim kreditom vrnemo, ker je bistveno ugodnejši, kot je leasing. Brez obresti je ta notranja zadolžitev v okviru države. Ampak se je zdaj spet pokazalo, da pravzaprav upravljene s krediti ne znajo sprocesirati in so nam prav zdaj, kakšen dan nazaj, odpisali, da pač tu ne bo šlo, ker neke razloge so tam navedli. Tako se mi zdi izjemno neresno, da nekaj, kar je dogovorjeno, izpogajano, zapisano v zakon, da pol ne znajo izvesti. In tu v dveh zakonih, v dveh letih je bil isti problem in znali, da pač ta sredstva bodo v veliki meri izvisela, na katera se pa pač vsi izgovarjajo, kako da občine imajo precej sredstev zdaj tudi za sofinanciranje investicij. Ena taka mala blamaža, po drugi strani pa dokaz, da pravzaprav niti prav dobro ne vejo, kaj piše v zakonu. Precejšnja
naše angažiranje tudi pri sodelovanju na investicijah na državnih cestah. Zdaj, ta glavni problem ali pa ta večja stvar, s katero se ukvarjamo, je druga faza čez rekonstrukcija regionalne ceste čez naselje Kao. To je cesta proti Košani. Zdaj, tam imamo v bistvu na tako na pol gradbišče. Uspeli smo se dogovoriti, pripraviti dokumentacijo, tam smo uspeli tudi se dogovoriti z direkcijo, da pripravijo in sprojektirajo križišče, ker zdaj imamo tam eno tako, breko, ne najbolj pravilno križišče med G1 cesto in to regionalno cesto, in tak čuden Y je tam, tako da se to ureja tudi tu križišče, in deloma rekonstrukcija državne ceste z zavijalnimi pasovi, tako da potem iz vidika tistega križišča, tistega večja prometna varnost zagotovljena. In je tudi ta rekonstrukcija državne ceste skozi naselje Kao. Predvideno je, da ne bi zdaj šel prav v kratkem razpis ven, letos ne bi bila zadeva narejena v čim večji meri, vsaj, kar se tiče rekonstrukcije čez naselje Kao. Zdaj, ampak ti meseci nekako tečejo in jaz upam, da nam bo to vse pretirano premikalo in da bo tudi imeli nekako srečo z javnim naročilom, da bo dejansko letos cel projekt nekako zrealiziran, vsaj kar se tiče znotraj naselja. Zdaj, na državnih cestah imamo pol še kar nekaj odprtih front in sicer ena je konc naselja Pivka na Snežniški cesti na območju, rečemo, Radohove, je pripravljena že vsa dokumentacija, tudi projekti so bili že v recenziji, oziroma so v recenziji in tam je predvideno tudi letos je v razpis in začetek z izvajanjem del za ta vhodni del na regionalni cesti, zapravi Knežak Pivka, da se ta del Pivke tudi prometno primerno uredi. Tam je predvideno, da se naredi skupaj zgradnjo vodovoda, da se uredi tudi pekalna kanalizacija, javna razsvetljava, predvsem pa kolesarska in pločniki. Zdaj tam recimo pločnikov in je ta vhod v Pivko pravzaprav problematičen za ljudi, če vedo peš v Pivko, tam pravzaprav ni zajeto peš v Pivko, no, zdaj tam smo dali sicer eno, ono, da kaže hitrost in tako malo se je zadeva umirila, ampak se še zmeraj kar precej hitro vozi in je dejansko je taka ožina in je dokaj navaren del. Tako da ta del strani direkcije so zagotovljena sredstva, spet je ta časovna dimenzija problem, tisti del ceste pa ni možno graditi poleti v turistični sezoni in bo upam pa, da bo vsaj procedura zdaj izbira javnega naročila bila do septembra končana in da se dejansko septembra zapiče lopate in da se tam naredi tako ta del vodovoda kot rekonstrukcija tiste ceste. Skoraj zagotovo se bo pa še kaj premaknilo po naslednje leto izvajanje upam, da čim manj. Tako da tu je tak, tudi večji zalogaj, tudi ocena je visoka, je to celotna zgodba je skoraj 1 milijon evrov, tako da se gre za zelo veliko investicijo, ampak bo pa tudi zelo velika pridobitev na tistem delu. To je še en del Pivke, ki je preko en najbolj problematičen z velika prometne varnosti. Potem se ukvarjamo in smo že tudi pri koncu z projektiranjem za odstavni pas oziroma za vijalni pas za naselje Selce. Tam se z direkcijo tudi pogovarjamo, zdaj tisto zagotovo na boljšo leto svoj izvedbo, ampak pa verjamem, da mogoče čim prej. Zdaj je tisto ostalo med nekaj let. Tam je bilo kar nekaj prometnih nesreč, tudi s smrtnimi oziroma s človeškimi žrtvami. In nujno je tiste zavijalce oziroma zavijalni pas narez, tako da tisto gre tudi v sklepno fazo. Omenil je tudi projekta izgradnje obvoznice Pivke, ki se po županovih besedah vedno bolj odmika, in pa avtoceste Jelšane Postojna, katere izgradnjo je sedaj država premaknila na leto 2038. In ta naša obvoznica nekako se zdi, da se nam ničkano v realnosti odmika, ker je vrednost dokaj visoka, sredstev za
da bi na hkrati zagotovili lahko recimo v nekaj letih za ta projekt 20 milijonov evrov, ki je ocenjena vrednost. Nemam občutka, da bi tu bil neki bližnji prihodnosti ta realna možnost, zato smo začeli resno razmišljati o varianti, ki bi bila brez tunela. Kaže se, da ta opcija nekako se jo da na nek način umestiti v prostor. Sicer smo tudi že imeli te poskuse, pa nekako se klančine niso išle, je bil pač več kot 6%, kakor je predpisano za cesto G1. No, zdaj nam je nekako ena varianta uspela in bomo poskušali z direkcijo videti, ali je to zdaj sprejemljiva opcija, tudi z ministrstvom za okolje, ta umestitev v prostor, kako to speljeti in mogoče bil resno zagnati to alternativno varianto, ker Pivka dejansko rabi obvoznico v poletnih mesecih, predvsem pa še, če bo recimo ta gospodarska in finančna kriza malo popustila, oziroma popušča, jaz pričakujem v naslednjih letih bistveno večji promet tudi strani z Hrvaške v tej smeri prek naše občine in bi bilo izjemno koristno, da pridemo do povoznice, da vsa ta tudi tranzitni tovorni promet se navali iz centra Pivke. Ta moment še ni propretiranega pritiska, je pa direkcija umaknjena prepoved prometa, tovornega prometa pred Pivke, ne vem pa, če to že je že velja. Imeli smo korespondenco, skratka ne popuščajo, tako da do zdaj pa tranzitni tovorni promet čez Pivko ni bil dovoljen. Zdaj pa ne bi bil, tako da tega nas je malo strah. Zdaj, zgodba okrog avtoceste se vali tudi, zdaj ta avtocesta naša je nekako, smo se soočili z njo, z spremembo občinskega prostorskega načrta, namreč pri podlagah strani ministrstva za promet, so nam dali eno od podlag tudi najbolj verjetno varianto, oziroma se ne rečemo, ampak edino sprejemljivo varianto umestitve avtoceste Jelšane, pač obstoječa avtocesta. Zadnjič na občinskem svetu smo približno povedali, približno katera ta varianta. Gre se za rešitev, ki je bila že kar v preteklosti tudi prezentirana, ampak ni bila pa seveda kot edina, takrat predvidena so bile tudi druge rešitve. Gre se za rešitev oziroma varianto od Ribence, mimo Ribence, mimo Nove Sošice, gre poli tam čez Košansko dolino in gre mimo industrijske cone. Poj se v neki serpentini, ne gre pod železnico, pod Osvojenco nad naseljem Pivka. In poje gre proti nad Gradcem, Selcami, med Selcami in Neslano, tam prečka poje nekje železnico spet in glavno cesto in poje se v bistvu nad letališčem v Postojni priklapljo na postoječo avtocesto. Tu je varianta, ki je zdaj nekako bila predstavljena kot edina sprejemljiva. Strani predvsem Pivke in Postojne smo povedali, da pač je ta varianta iz vidika umeščena in družbene sprejemljivosti nesprejemljiva, taka varianta. Zdaj, koliko bo imelo naše ropotanje spet vpliva na to, da bo neko resno poslušanje strani države, bomo videli. Bojim se, da prav dost ne, vsaj iz izkušnje okrog tistega plinovoda, so mislim, da bodo pač rezali kar svojo opcijo, in ne vem, koliko nas bodo tukaj poslušali, ampak dobro. V vsakem primeru, mi v okviru OPN-ja smo mogli upoštevati ta koridor, dotaknil se je naših prostorskih ureditev, predvsem na območju ob Novi Sošici pri Ravnah v enem delu je povozil del igrišča za golf, predvidenega igrišča za golf, ki je v prostorskem planu
je bil sprejet 20, ampak v manjšem delu, tako da, da v bistvu ne resno posega, mislim, ni, ne obroža tista območja Volpa in v enem delu, povozi tudi območje industrijske cone, tako da tukaj smo mogli, pač moramo stvari malenkost prilagoditi, ampak tudi samo industrijsko cono oplaze, samo na enem delu, ki še ni dobene ureditve, je po prostorskem planu bila predvidena. Drugod pa niti ne posega na naša območja, kjer so predvidene prostorske ureditve. Zaradi tega tudi vemo za ta koridor, Gračni, ne, mislim, nekaj formalne seznanitve, nekega postopka, izbira variante, tako mi bo še speljane, verjamem pa, da verjetno v nekem doglednem času bo in takrat tudi bomo v skladu z našimi sklepi, recimo občinskega sveta, stališči občine, tudi odreagirali. Po sestanku z novinarji je sledil še ogled zaključnih del na učni čistilni napravi. To bo v okviru turistične ponudbe tržil Zavod za upravljanje dediščine in turizem Pivka, tudi v kombinaciji z ogledom bližnjega ekomuzeja Pivških presihajočih jezer. Vsebine se namreč med seboj povezujejo in dopolnjujejo, šole pa lahko s takšno kombinacijo preživijo naravoslovne, tehnične in celo športne dneve na Pivškem. Zdaj, mi smo že leto in pol nazaj, ste bili na Kovodi, večina okrve se tukaj, ne? Smo začeli s tem osveščenjem otrok in s temi izobraževalnimi zadevami. Ne? Takrat smo začeli z vodkotom, ko skrbi za pitno vodo. Ne? Zdaj, v bistvu je pa ta čistilna še zelo prav fajn prišla tudi v tem cajtu, ne? Da se je tudi ta živa pojavila, da naredimo še nekaj na osveščenje glede odpadnih vod. Ne? Sicer bomo te zgodbe v prihodnosti, imamo tudi program narejen, nekako tudi zmiksali skupaj in imeli tudi večkrat dan odprtih vrat in tako naprej. Ne? Planiramo to tudi nekako implicirati neki en del, vsaj en del vodarno, malni in pa na čistilno napravo Postojna. Zdaj, kako točno, tu boste čez nami nepravočasno. Je pa fajn, ne? Zdaj, mi smo imeli včeraj sestanek, pa sem jaz pol popovdne, ne sem kaj dela doma, sem šel po internetu, jaz kada ki, pa je taka čistilna naprava, ne? Včeraj smo pri dvomih, če je kakšna taka, ne? Pa je nisem najdu, ne? Tukaj vsaj v Sloveniji ne, v tujini sicer neke zadeve obstajajo, ampak ne tako, ne prav v takmi smisli, no? Tako da, fajn, ne? Je fajn biti tudi neki prvi, ne? David, ki lahko tako v ene dveh stavkih sam poveste, zakaj je pomembno? Kaj pravzaprav je namen tega prostora, v katerem smo? Tako, ta prostor, v katerem smo, ne, tukaj bomo imeli v bistvu celo čistilno napravo, se pravi od, pa ne samo čistilno napravo, se pravi od deževne vode, potem pa v celom sklopu, vse kaj se v bistvu dogaja, koliko vode porabimo, tukaj bodo še taki taborek, bodo kapljice, naprimer stropa, bodo veselje steklenice, ko bodo predstavljali, koliko vode porabi en človek na dan, ne, zdaj, ker boste to videli, so se tudi malo strašni, še jaz sem se, ker sem jih videl, koliko jih je. Tako da, tukaj je predvsem ta izobraževalno za manjšo skupino, bo pa tudi filmček na televiziji predvajan, na katerem v bistvu predstavljen cel postopek delovanja čistilne naprave. Se pravi, nekako, če pričakujemo skupine, ki bodo, ne vem, 40 do 50 otrok, se pravi ljudi, ko bodo prišli z avtobusom, razdelile se bodo dve skupine. Prva skupina si bo gledala filmček, med tem časom bo šta druga skupina po čistilni napravi. Zdaj, na sami čistilni napravi vas bo potem kolegica peljala malo okoli, boste videli, da je čistilna naprava opremljena s temi tablami informativnimi. In vse je tako narejeno v sklopu nekako teda smisla žive. Na koncu čistilna naprava je tudi tak podest, ker smo imeli problem, kako tem otrokom čistilno napravo predstaviti, ker vemo, da tukaj so tudi bakterije, ne? Ker imamo biološko čistilno napravo. Tako da bo tudi v bistvu nekako gibanje omejeno, ampak poskušali smo narediti tako, da bo v bistvu čim bolj dostopna zadeva vsem skupaj, da bodo čim več razumeli, čim več videli. Ne? Tako da imate vso sor, tukaj če se boste, ne vem, tem kot naprimer pogledali, boste tudi videli vso sor takih zanimivih zadev, ko bodo ljudi oziroma otroke provabili, da bodo pač malo razmišljali, kaj se zgodi s tisto vodo, ne da sama po sebi teče spita, ampak od kje pride, kam gre, kaj se dogaja in tako naprej.